mizo, in sicer okroglo mizo, ki se dogaja v soorganizaciji Fakultete za management, Fakultete za humanistične študije in Mirovnega inštituta, in hkrati poteka kot eden od prvih dogodkov v seriji dogodkov, ki organizira nov program študijski magistrski na Univerzi na Primorskem, in sicer program študija politike, etike in družbe, v katerem tudi sama sodelujem kot profesorica po novem. In sem zaradi tega tudi zelo počaščena, ker prvič tukaj govorim tukaj in v tej funkciji govorim. Naslov nocojšnje okrogle mize je begunci humanitarna in vojaška paradigma, o čem se spraševati in kaj storiti. Izhodišče za to razpravo je neka moja teza, ki sem jo kar nekaj časa nazaj že postavila, in sicer teza, da danes politični diskurs razpolaga predvsem z dvema načinoma obravnave begunskega vprašanja. Eden je tehnokratski in govori o regulaciji begunskega toka. Skratka, o tem govori predvsem Evropska unija in države, ki veljajo za tranzitne ali pa so veljale za tranzitne države, takrat, ko smo to okroglo mizo še pripravljali. Drugi pa poskuša razmišljati o rešitvah, ki se spopadajo z vprašanjem, kaj so vzroki za begunsko krizo in naj te vzroke odpravljati. Skratka, bi naj poskušali te vzroke odpravljati, zato da bi posledično begunski tok v Evropsko unijo presahli. Finalne rešitve pa se gibljajo v dve smeri, predvsem ena predpostavlja, da so vzrok predvsem vojna oziroma vojne, in potem takem se mora dokončati vojno v Siriji, bodi si diplomatsko ali vojaško, in vojaško poraziti ISIS. Druga pa, ki seveda lahko vključuje tudi to, prvo rešitev poskuša ustavljati ali regulirati begunski tok. Oba pristopa pa domnevata, da obstaja begunski problem, ki ima relativno jasne vzroke, ki da so že identificirani. In da je to predvsem problematika Evrope. Na tej nocojšnji okrogli mizi se želimo vprašati, ali je to res. Glede na to, da je očitno, da begunskega vprašanja ne more rešiti noben ad hoc ukrep in da gre za fenomen, ki je očitno posledica dlje časa trajajočih globalnih procesov, katerih toka ni mogoče spremeniti kar tako, ali pa sploh ne se postavlja več vprašanj. Ali morda sama dikcija o tako imenovanem reševanju in regulaciji begunskega problema ne spodbuja napačnega in nevarnega diskurza, ki sugerira, da bo mogoče odgovore najti v okviru obstoječih političnih in humanitarnih paradigem, kar pa v resnici ni mogoče. Ali pa bi bilo morda treba premisliti samo dikcijo reševanja in regulacije. Ali bi se morda morali vprašati po načinu spraševanja oziroma o spraševanju samem v njegovih izhodiščih. Najbolj enostavna analiza politik namreč izhaja iz predpostavke, da so okviri odgovorov na vprašanja po tem, kaj je v politiki treba storiti, vedno že zadani z vprašanjem samim. Na tej okrogli mizi želimo, namesto da bi se potopili v diskusijo o trenutnem dogajanju, voditi razpravo o teh na videz nepotrebnih vprašanjih, torej stopiti korak nazaj in se vprašati, o čem se sploh pogovarjamo, ko govorimo o begunskem, tako imenovanem begunskem problemu. V namen te debate smo povabili na to okroglo mizo sogovorce, ki jih bom zdaj nakratko predstavila, in sem zelo vesela, da sem v vaši družbi. Z leve strani dr. Primož Trbenc, docent na Fakulteti za management Univerze na Primorskem, predava mednarodne odnose in predmet o religiji in islamu na magistrskem programu, ki sem ga omenila, politologija študij politike, etike in družbe. Napisal je znanstveni monografiji, šiiti, geneza, doktrina, zgodovina odnosov, suniti ter zahod in muslimanski svet, akcije in reakcije. Potem, poleg mene je dr. Sandra Bašič-Hrvatin, predavateljica na Fakulteti za humanistične študije, komunikologinja in aktivistika.
Z moje desne strani je dr. Friedrich Klampfer, izredni profesor za filozofijo na oddelku za filozofijo Filozofske fakultete v Mariboru, kjer predava etiko in socialno in politično filozofijo. Raziskovalno se ukvarja z vprašanji moralne odgovornosti, z moralnimi intuicijami, človeškim dostojanstvom, etiko ubijanja, eutanasijo, smrtno kaznijo, vojno, družbeno pravičnostjo in našimi dolžnostmi do revnih in preganjanj. Je avtor 3 knjig, od tega ene soavtorstvo ter številnih znanstvenih in strokovnih člankov v domačih in tujih revijah. In čisto na moji desni je Maja Ladič, ki je sicer moja soraziskovalka na Mirovnem inštitutu. Z mano skupaj je kar dolga leta delala na razvojnem projektu v Kigaliju v Ruandi. Od jeseni dalje je na terenu stalno spremljala begunce, ki so vstopali v Slovenijo in izstopali iz nje in o tem napisala številna poročila in tudi članke. Sicer pa je tudi doktorska študentka razvojnih študij na Fakulteti za družbene vede. No in gremo takoj v stvar samo. Jaz bi rada začela s Primožem, z moje leve strani in nekako odprla to debato z vprašanjem vojn samih. Jaz sem nekako postavila tezo te okrogle mize v smislu, da postavljam pod vprašaj. Hipotezo, da begunci prihajajo v zahodni svet oziroma v Evropo zgolj zaradi vojn. In nekako bi rada, da spregovoriš o tem vprašanju resničnih in navideznih vzrokih in dimenzijah begunskega vprašanja, o čemer si že veliko govoril in pisal. Tako da, izvoli. Hvala, pozdravljeni vsi skupaj, veselime, da smo se danes zbrali tukaj. Jaz moram reči, da deloma se strinjam s tabo, torej, da vojne vsekakor niso ves razlog oziroma tisto, kar povzroča te begunske valove, oziroma begunski val, vendar da povzročam pri svoji tezi, da begunski val, s katerim se soočamo v zadnjem letu oziroma letu in pol, je v največji meri posledica vojen zahodnih držav, ki so jih, oziroma vojaških posedovanj, ki so jih le-te sprožile v zadnjih 15 letih. Ne nazadnje največji del beguncev prihaja ravno iz tistih držav oziroma okolij, kjer je prihajalo do vojaških intervencij, se pravi Afganistan, Irak in pa Sirija. Ko da bi po vrsti naštevali kronološko zahodna vojaška posedovanja, ki so ustvarjala katastrofe v tem delu sveta. Torej, naj podkrepim to svojo tezo Afganistan. Torej, vse tri države je treba razumeti ozadja, da bi razumeli, zakaj je do takšnih katastrof prišlo. V Afganistanu seveda moramo najprej razumeti etnično sliko. Torej, danes vsi govorimo Afganistanci gor, Afganistanci dol, to je veliko preveč poenostavljeno, torej Afganistan treba razčleniti na etnične skupine, se pravi Paštune, Tadžike, Hazare, Uzbeke, to so samo najpomembnejše skupine. Torej, kaj se je zgodilo s tem, ko je administracija Georgea Busha konec leta 2001 napadla Afganistan? Američani so napadli iz Iraka, vendar pa so se na terenu torej naslonili na manjšinske etnične skupnosti v Afganistanu. Se pravi na Tadžike, 27% prebivalstva, Hazare, šiitske Hazare, torej Hazari so večinoma dronajstniški šiiti, 9% prebivalstva in Uzbeki, 8% prebivalstva. Tu imamo severno zavezništvo, ki se je že pred ameriško intervencijo borilo proti talibom, ki izhajajo tako rekoč praviloma iz paštunske večinske etnične skupine. Seveda, Američani so zbombardirali talibe, potem je pa ta manjšinska etnična koalicija severnega zavezništva ukorakala v Kabul. In ko je bil vzpostavljen nov sistem post-talibski v Afganistanu, seveda so Američani ta sistem prilagotili na takšen način, da je najbolj ustrezal manjšincem. Tem etničnim in tem manjšinci so se tudi daleč najbolj identificirali z novim post-talibskim sistemom. Paštuni, lahko rečemo, so tudi za samega začetka nekako previdni glede novega sistema. Ne nazadnje porušil vladavino, lahko rečemo, vsaj v neki meri njihove etnične skupine. Torej, če bi Američani v tistem trenutku začeli zares urejati probleme Afganistana,
da bi tudi paštuni videli, da Američani dobronamerno hočejo pomagati Afganistanu, potem bi bila morda situacija drugačna. Vendar pa se to nikakor ni zgodilo. Namreč, če preden so Američani sploh stopili dobro v Afganistan, so Paul Wolfowitz, Richard Pearl in drugi, torej kabala neokonzervativna okoli Georgea Busha, že razmišljali v napadu na Irak. Tako da, recimo, tudi različni avtori, na primer Ahmed Rashid, poročajo o tem, da Američani nikoli niso znatnejših finančnih sredstev zares namenili v obnovi Afganistana. Vasja Badrić, raziskovalec na terenu Afganistanu, pa poroča o tem, da večina denarja, ki so ga dali Američani v Afganistan, da je šla za ameriško vojsko samo, ne za Afganistan. In kar je še bolj pravzaprav destruktivno, je to, da Američani so začeli ravnati popolnoma nasprotju z nekimi kulturnimi vzorci oziroma v skladu z nekimi paradigmami, ki so značilne za kolonialne gospodarje v preteklosti. Letalski napadi na talibe seveda z namenom, da bi obvarovali svoje vojake pred žrtvami. In to je povzročilo seveda veliko število mrtvih civilistov, ker so bombardirali predvsem paštunska področja, veliko število paštunskih mrtvih civilistov, in pa tisto, kjer so pokazali kulturni rasizem, nočne operacije, odiranje v hiše, kjer so po noči odirali v paštunske hiše in celo v tiste najbolj svete prostore za paštune, to so prostore žensk, ki so povsem nedotakljivi. In s tem so Američani, ko treba poudariti, sprožili torej nek zakon maščevanja, ki ga vsebuje paštunski etnični zakonik, ki ni napisan, paštun vali. To je paštunsko običajno pravo, ki mu sledi ta torej ponosna etnija paštunov, namreč zakon maščevanja. Paštuni pravijo, da če je okrnjena čast paštuna in s tem, da nekdo gre v sobe njegove ženske in tam preiskuje, da je to treba maščevati. Paštunski pregovor pravi, maščeval sem se po 100 letih in še hitro sem se maščeval. Torej, Američani so s tem torej, lahko rečemo srednjeročno oziroma dolgoročno sprožili maščevanje, ta zakon maščevanja pri paštunih. Kaj pa potrebno dodati, da so pa v tej novi afganistanski nacionalni armadi, ki so jo Američani vzpostavili, so manjšinci dobili torej nadproporcionalno velik delež častnikov. Tadžiki predvsem so imeli zelo veliko častnikov in čeprav danes mediji poročajo o tem, da se afganistanska nacionalna armada bori proti upornikom paštunom in vse zgleda kot na eni strani je neka zelo legitimna armada, na drugi strani pa neki blazni talibi, se v zadnju skriva etnični spopad. Torej, ker se ta manjšinsko dominirana vojska afganistanska nacionalna armada bori proti paštunskim talibom. In to pomeni, da talibi, veste, manjšince, ki so bili v tej vojski, obravnavajo kot kolaborante z Američani. Zato ni naključe, da se zmeraj bolj krepijo samo ljudski napadi talibov in pa paštunov recimo na Hazare. Hazarov dovolj dosti beži, ki so šiitski in ki veljajo za kolaborante. Da ne bil predolg, pa najprej idem samemu jedru, se pravi, Američani so pa Pandorino skrinjico odprli predvsem z napadom na Irak. Pa veste, Irak ni katerakoli država. Irak je tako za sunite, kot da šiite, izjemno pomembna država. Američani so s tem, ko so napadli Irak 2003, so pravzaprav lahko rečemo ustrelili v religijsko, simbolno in pa zgodovinsko srce Bližnjega vzhoda. Zakaj Irak ni katerakoli država? Za sunite je izjemno pomembna simbolno zaradi tega, ker simbolizira moč islamske civilizacije. Ravno v bagdadskem abasitskem kalifatu je ta sunitska islamska civilizacija doživela svoj največji razcvet za časa torej abasitskega kalifata. Po drugi strani je premalo, seveda, če rečemo za šiite, treba biti malce bolj specifičen, za šiite 12-nike. To je daleč najbolj številna ločina šiizma. Pravzaprav ogromna večina danes živečih šiitov pripada temu 12-ništvu in v Iraku so 4 12-niški sveti kraji. Nadžaf, Karbala, Kazima in Samara. S tem, ko so Američani napadli Irak, so zrušili sunitskega oblastnika Sadama Huseina in omogočili
populacijski večini v Iraku, to so šiiti 12-niki, ki tvorijo 60% prebivalstva, da so prvič pravzaprav po letu 1638 prišli na oblast. Torej, ena izjema je bila vmes 5 let, ko je vladal Abdul Karim Kasem, polkovnik, ki je bil po mami šiit, ampak to je izjema, ki tudi je pravilo, da šiiti 4 stoletja niso imeli oblasti v Iraku. Ko so prišli na oblast v Iraku, je to omogočilo, da se je, to pa potrebno nujno razumeti, da se je oblikoval tako manj šiitski polmesec, segajoč od Irana preko Iraka, kjer so torej kot pravi 12-niki prevzeli oblast, pa potem Sirija, v kateri imajo neki še bolj specifični šiiti, alaviti, oblast, tako rečemo, z leta 63, pa do juga Libanona, kjer so tudi šiiti 12-niki. Šiitski polmesec je nastal, s tem se je zelo povečal vpliv Irana, torej to pa je najmočnejši šiitski akter, zato ker je bil šiizem prvič trajno uveljavljen kot državna religija v zgodovini v Iranu pod dinastijo Safevidov v 16. in 17. stoletju. Torej, dolga roka Irana se je izjemno povečala. Ne gre samo za religijski vpliv, a veste, tudi za ekonomsko, za ekonomijo gre, ker marsikdo ko rečeš, ker si najde v neki ekonomiji, torej je treba izredno povedati, da Saude je prestrašilo to, da v njihovi severovzhodni pokrajini Al-Hasi živi močna šiitska 12-niška manjšina 11% prebivalstva. Zakaj je to tako pomembno? Zato, ker Saudska Arabija ima ravno v tej Al-Hasi svoje naftne rezerve. In Saudi se panično bojijo, da bi se te 12-niki začeli odcepljati in se poskušali pridružiti temu šiitskemu polmesecu. In pa še nekaj, s tem, ko so v Iraku prišli na oblast šiiti 12-niki, se je vzpostavila možnost, da se postavi šiitski plinovod, ki bi iranski plin, Iran ima druge največje zaloge zemeljskega plina na svetu, tako je Rusko federacijo, ki bi iranski plin preko Iraka in Sirije pripeljal do Sredozemskega morja in morda naprej v Evropo potem. Zakaj vse to govorim? Zato, ker vso to povečanje vpliva šiizma Irana je razburilo in prestrašilo tradicionalno iransko nasprotnico, to je Saudska Arabija. Predvsem Saudska Arabija, potem tudi Katar, Združeni arabski emirati, Jordanija. Ampak Saudska Arabija, sredi je izstopil ta spor med Arabci, kot Semiti in Perzici, kot Indoevropejci, kot nasprotje med Suniti in Šiiti, in od samega začetka, danes lahko že rečemo, je Saudska Arabija skupaj z Američani ali pa sama načrtovala razbitje šiitskega polmeseca od leta 2007, pa skupaj z Američani in z Izraelci torej sklenila nek pakt, katerega namen naj bi bil razbiti šiitski polmesec. In torej lahko rečemo, da Saudska Arabija je dobila neko nalogo logistično in finančno razbijati šiitski polmesec na tisti točki, kjer naj bi bil najšibkejši. To pa se je tem akterjem zdela Sirija, zato ker v Siriji ima ta alavitsko dominirani režim na svoji strani zgolj okoli 25% manjšincev religijskih. Ostalo so suniti. Zato je Saudska Arabija že takoj po letu 2007 ali pa že prej začela propagandno bodriti sunite v Siriji in pa drugod, da naj se uprejo alavitski oblasti. Tako da jaz nisem povsem prepričan, oziroma ne bi dal roke v ogenj za to, da so bili protesti v Siriji povsem spontani. Ko pa so se začeli, tudi če so se začeli spontano, je Saudska Arabija vrgla vso svojo težo na stran protestnikov in ker je že prej oboroževala sunitske radikalne džihadistične skupine, torej se je v Sirijo zbila reka teh džihadistov. In točno ta spor med Iranom in Saudsko Arabijo najbolj uničuje Sirijo. V Iraku je pa tudi prišlo do državljanske vojne, zaradi tega, ker je Irak tako pomembna država. Namreč tudi v Iraku so suniti šiite obravnavali kot neke kolaborante z Američani, ker šiiti se niso uprli ameriški vladavini, ker so menili, da po 400 letih je prišel čas, da sami stopijo na oblast in da so Američani v tem smislu pozitivno jim omogočili ta prehod na oblast. Vsaj delovno sem hotel sedaj podkrepiti
zaščitil svojo tezo, da so te spopadi, te katastrofe, ta in to dinamiko so Američani s svojimi napadi povzročili, ni pa to edino, kar menim, da povzroča begunska valota. Hvala. Jaz bi si vzela to pravico, da vodim osobno mizo, pa bi postavila še eno dodatno vprašanje, preden grem k ostalim, ker mislim, da bi bilo v navezavi na to, kar si zdaj rekel, to vprašanje zanimivo odpred. Ponovadi se ga ne zastavlja. Skratka, zdi se kot, da gre za eno celo serijo destrukcije držav na Bližnjem vzhodu, ki se dogaja. In ti si omenil Združene države Amerike kot glavnega akterja tukaj. Ampak tisto vprašanje, ki se neposredno po mojem nujno zastavi od tem, pa je, na kak način pa mi participiramo pri tem. Skratka, kakšna je vloga Evropske unije in v končni instanci, kakšna je lahko vloga oziroma na kak način sodeluje majhna država, kot je recimo Slovenija v teh procesih. Kakšna je naša odgovornost kot državljanov Slovenije pri tem? Ja, res je, torej ZDA so daleč najbolj odgovorne za te napade, seveda Evropska unija pa nekako pristala ob strani. Torej, takoj po ameriškem napadu na Irak so v okviru International Stabilization Assistance Force, se pravi NATO-ve sile, tudi evropske države, predvsem Velika Britanija in pa Francija poslale svoje vojake v Afganistan, kjer so podobno predvsem Britanci vojaško delovali proti Paštunom. Seveda pa je tudi so ZDA Irak napadle skupaj z skupino 3 evropskih pomočnic, vojaških predvsem, se pravi Velike Britanije, Španije in pa Portugalske. Ta četvorka ZDA, Velika Britanija, Španija, Portugalska, ta je tvorila tisto ta spiritus armis napada na Irak, ampak seveda je treba tudi politično dimenzijo pogledati, ker je potreba napad na Irak seveda legitimirati. Tukaj pa seveda je imela nova Evropa, kot je imenovala Donald Trump, svoje pomembno vlogo, torej srednja in vzhodna Evropa, ki je tukaj voljno potreba danes, ko se ta višegrajska četvorka včasih dela, da nima nič s situacijo z begunci, poudariti, da je zelo voljno pristopila k Vilniški izjavi, ki je legitimirala politično napad na Irak. In pa tudi potem seveda v samem Iraku so Britanci predvsem vojaško delovali, pa še nekaj moram dodati na tej, v svojem uvodu tega nisem dodal, tudi v Siriji sta Velika Britanija in Francija zelo involvirani v sam spopad. Od samega začetka, torej Saudsko Arabijo sem poudaril, ZDA tudi in pa Izrael, da so skupaj naredili načrt, torej Velika Britanija in Francija pravzaprav od samega začetka vojaškega spopada v Siriji podpirata upornike. Torej imate neko svoje, Francozi so dol v Jordaniji, tudi Britanci podobno, tako da ta evropska vojaški sili torej lepo tudi dodatno vojaško prispevata k tej katastrofi v Siriji. Poleg tega pa je treba dodati, da seveda tisto, kar je podarili tudi Slovenija, ni povsem brez madeža. Slovenija tudi pristopila k Vilniški izjavi, tudi smo svoj mali kamenček dodali k tej zgodbi. Hkrati pa so, jaz sem predaval tem slovenskim vojakom, ko so šli v Afganistan, vedel, ne vem, če je slovenska stran sploh razumela, kaj se dogaja v Afganistanu popolnoma. A si sploh vedeli, kje je Afganistan? So vedeli, vse smo razlagali, ampak hočem reči, vedno znova se pokaže, da Slovenija torej svojo kooperativnost v NATO vidi kot neko prioriteto, kar je mogoče razumeti na nek način z tega vidika nacionalnega interesa, ampak bi pa zares razumeli, da smo pomagali torej razdirati Afganistan, objektivno gledano, potem pa nimamo občutka, torej, da je tako prisotno to zavedanje v Sloveniji. Danes pa še tu lahko dodam, kasneje se bom verjetno še več o tem lahko reklo, ko se iščejo rešitve za Sirijo, seveda Evropa pokleka pred Turčijo, ki je vsekako eno od najbolj destabilizacijskih akterjev glede Sirije. Turčija je izjemno negativno ravna zmeraj bolj sektaško, lahko rečemo, skoraj da obsedeno proti Asadovsko, tako da tudi to, da Evropa nekako še deluje s takšno Turčijo, to ni pozitivno, toliko za
leta 2000 v zadnjih nekaj letih, bom rekla, osredotočeni je nekako na Evropsko unijo in dogajanje znotraj Evropske unije. Od leta 2015 naprej pa je ta tako imenovana begunska kriza pravzaprav popolnoma zapolnila politično agendo. To je postala glavna politična in medijska tema. V času tako imenovane begunske krize sta se hkrati raven in pravno varstvo pravic tujcev in azilantov močno zmanjšala v večini držav Evropske unije in tudi nekatera osnovna načela, ki se povezujejo za vprašanje človekovih pravic, so se, njihovi standardi so se začeli zniževati. Z zadnjimi ukrepi se je na vratih Evrope, tako rekoč v Grčijo, seveda začela dogajati situacija, v kateri je nek majhen kraj, ki se mu reče Idomeni, postal nek marker dogajanja, v katerem pravzaprav tako imenovana evropska ideja ne samo propada, ampak dobesedno kaže na to, da je Evropa pripravljena poteptati vsa svoja osnovna načela. 12,000 ljudi, ki so tam, čakajo ob železniški progi s šotori tik pred mejo, če bodo mogoče lahko vstopili. Jaz sem sinoči gledala en dokumentarc, ki ga je Štern televizija predvajala, ko je nekdanji nemški minister za socialo in delo Norbert Blüm odšel v Grčijo in je preživel eno noč v tem majhnem šotoru skupaj z begunci in je opazoval v tistem trenutku, ko je spal, kamera ga je snemala in je skratka komentiral to noč. Človek je star 80 let, tako kot marsikateri izmed beguncev, ki tam čakajo, in seveda je preživel zelo težko noč v blatu, v majhnem šotoru, v spalni vreči. In potem je povedal, da je poslušal po noči zvoke in je slišal, kako je na mejo pripeljal vlak potiri. Vlak se je postavil, prišli so v vlaku policisti in cariniki in vojska, pogledali so, odprli so vrata, bil je tovorni vlak, pogledali so noter, odprli so vrata, zaprli so vrata in vlak je odpeljal naprej. In Norbert Blüm je konstatiral v tej točki. Skratka, trgovina se nadaljuje, dobrine imajo prost prehod, skratka, ljudje pa tukaj tako rekoč na robu preživetja poskušajo, skratka so na meji Evrope in živijo tukaj v takšnih okoliščinah, ki so popolnoma nemogoče. Skratka, vprašanje svobode, teme svobode gibanja je neko vprašanje, ki se je radikalno zastavilo za to tako imenovano begunsko krizo, namenoma govorimo o tako imenovani begunski krizi, pri čemer je v Evropo pravzaprav stopil eno majhno število beguncev, če ga primerjamo s številom prebivalstva, ki je približno pol milijarde, če se ne motim, 500 milijonov ljudi živi v Evropi, zdaj, če je še 1 milijon vstopov v lanskem letu, potem je to 501 milijon bi bilo prebivalcev na tem področju. In vendar se zdi, kot da je Evropa z tem, ko so ti ljudje prišli na njen teritorij, utrpela neko strašno škodo in da zaradi tega mora zapreti meje in preprečiti svobodo gibanja. Friderik, ti si se z to temo ukvarjal, o tem si že kar nekajkrat govoril in mislim, da zelo prepričljivo, tudi preprosto, če mogoče elaboriraš na to vprašanje te kršitve pravice svobode gibanja, ki se zdaj trenutno dogaja in kje smo pravzaprav s tem zdaj? Ja, pravico do svobode gibanja imamo vsi, to načeloma je abstraktno, zapisano je tudi v splošni deklaraciji o človekovih pravicah in v drugih dokumentov, ampak ki seveda nihče resno ne jemlje. Interpretacije so vedno, da je to pravica do tega, da zapustiš državo, v kateri si se rodil, hkrati pa to ni pravica, da odideš kamorkoli drugam.
torej pravica v smislu, ne, da bi iz nje izhajala dolžnost neke druge države, da te sprejme, potem, ko se je odšel iz lastne države, z države svojega rojstva. Tako da se bojim, da je to eno od tistih abstraktnih pravic, ne, podobno kot pravica do miru, pa pravica do dela in tako dalje, ne, ki so pač zapisane, zato ker lepo zvenijo, ampak v resnici niso pravice, zato ker ni jasno, kdo je dolžan poskrbeti, oziroma ljudem za pravico. Tako da je pa tudi, moram priznati, da se veliko političnih filozofov, ki mislijo, da take pravice sploh ni, ne, in da imajo v resnici države, ne, pravico odločati o tem, komu bodo dovolili prestopiti mejo, ne, se naseliti na ozemlju. Tako da je pa to nekaj, kar se strinjam, ne, kar se posebej ostro zastavlja v tem kontekstu, v kontekstu begunske krize. Ne. Je ena od tistih samoumevnosti, ki jih nihče nikoli ne preoprašuje, to se poprosto predpostavlja, ne, tudi ima naša vlada to pravico, ne, da mi postavljamo pravila, da mi določamo kvote, da je vstop v našo državo ali pa celo prehod čez naše ozemlje. Ne. V vseh teh primerih šlo za prehod čez naše ozemlje, ne za naselitev, ti ljudje niso nič drugega od nas zahtevali, kot da jih spustimo skozi. So bili pripravljeni celo plačati za stroške prevoza, ne. Samo tega nismo dovolili. Se pravi, ja, naša država in se bojim, da je to nekako splošno mnenje, ne, neka trdna intuicija vseh, večine ljudi, da je to naše ozemlje neka vrsta naš dom, ne, in mi smo lastniki tega ozemlja, spravi nek mi, nek abstraktni mi, ne, nek kolektiv. In tako kot mora gost zaprositi za dovoljenje, da vstopi v tvojo hišo, ne, tako morajo tudi ljudje, ki prihajajo drugod, zaprositi za dovoljenje, ali da se tukaj naselijo, ali pa da bi bilo čez naše ozemlje nekam drugam, ne. In izključno od naše dobre volje je opisno, ne. Ali bomo uslišali to prošnje, ali ne. Jaz sem dokazoval v vseh teh svojih nastopih, ampak se tega nihče noče slišati, pa se tudi nikoga ne prime, ne, da sta vsaj dve vrste dolžnosti, ne, ki jih imamo do teh ljudi, to so ljudje v stiski. Ne. Mislim, da je s poimenovanjem teh ljudi, ne, z klasifikacijo teh ljudi, ne, se dogaja neverjetne manipulacije. Ne. Mislim, vse mogoče so jih že imenovali, ne. Od ilegalnih migrantov, pa neregularnih migrantov, pa ekonomskih migrantov, pa prebežnikov, pa ubežnikov, pa nečesa vse. Skoraj 900 tisoč od 1,1 milijona, to so uradni podatki Visokega komisarijata Združenih narodov za begunce, 900 tisoč skoraj od 1,1 milijona prihaja iz teh treh držav. Po vseh definicijah in kriterijih so ti ljudje begunci. Ampak naša vlada, mediji in vsi so jih dosledno imenovali, ne, zlasti, kar so hoteli poudariti, da jim ničesar ne dolgujejo, da so to migranti. Ne. Ljudje, ki nekaj od nas hočejo, kar jim ne pripada. Ne. Se pravi, če vidimo pod to, kar so namreč begunci, ljudje v stiski, ljudje, ki bežijo pred vojno, nasiljem ali ta skrajnim pomanjkanjem, konec koncev, ne. Ljudje, ki bežijo z teh razpadlih držav, ne, ker jim oblasti niso sposobne zagotoviti temeljnih pravic, jih zavarovati pred nasiljem in tako dalje, ne. Potem mislim, da je čisto jasno, da imamo do njih dolžnosti. Ene so dolžnosti z dobrodelnosti, preprosto lahko jim pomagamo z
zato smo jim dolžni pomagati, ne, drugo so pa dolžnosti iz pravičnosti. Ti ljudje imajo pravico do dostojnega življenja. In če mi lahko zagotovimo damo neko priložnost da si uredijo tako življenje, govorim zdaj Slovenija, to, kar lahko Slovenija naredi, ni veliko, lahko bi da seveda za zgled, ali pa lahko bi gotovo več naredila, tudi bolj pritiskala na druge politike, Brusljev, nacionalne vlade in tako dalje. Lahko bi jih izsiljevala, konec koncev ne vidimo, da se pustijo izsiljevati v Turčiji. Torej, izsiljevanje je tudi očitno čisto legitimna politična metoda. Bi morali za te ljudi poskrbeti, da nismo. Mislim, da smo naredili veliko manj, kot je bil naš pošten delež. Se pa strinjam, da se druge države naredile še veliko manj, sportlične, da so potem že finese. Mislim, očitno gre za en problem. Mi smo ta problem prikazali v čisto napačni luči. V resnici je problem v tem, da imamo milijone ljudi, ki so morali pobegniti svojih domov in tam, kjer zdaj živijo, jih ne poskrbijo z najnujnejšim. Ljudje niso deležni ne zdravstvene oskrbe, ne izobraževanja, ničesar v Libanonu, Jordaniji, Turčiji in tako dalje. Ja, se pravi, kdo drug bo prevzel del bremena, če ne bogate evropske države. Mi smo tudi sorazmerno bogata država, koliko je naš BDP na glavo, 15,000, 18,000 dolarjev. Torej smo sorazmerno vse bogata država. No, če končam, če povzamem, mislim, da imamo do teh ljudi, zdaj pa naša vloga še posebej sramotna. Konec konca naš predsednik vlade hvali, da je dal on pobudo za zaprtje zahodno-balkanske migrantske poti. In to, kar se dogaja, je sramota v Grčiji, zato smo neposredno odgovorni. Ja, sprej, morali bi veliko več, dolžni smo veliko več storiti, kot smo niti blizu še nismo izpolnitve svoje dolžnosti teh ljudi, to je nekako ta moje filozofske uvid, spoznanje. Ok, hvala. Jaz imam še eno dodatno vprašanje. A meniš potem, da je, če je bilo recimo pred 10 leti težko govoriti o zahtevi po svobodi gibanja. Jaz se spomnim, da sem enkrat z angleškimi kolegi, akademiki se pogovarjala o tem in sem namenoma provokativno tezo zagovarjala, da je treba preprosto odpreti meje. 10 let nazaj, ne govorim zdaj. Da je treba upoštevati svobodo gibanja kot pravico in pač omejiti vizni sistem na minimum, kolikor se le da, ker točno vemo, da danes v svetu obstajajo državljani držav, ki se lahko premikajo vse smeri, kadar hočejo in kamor hočejo, medtem ko obstajajo državljani držav, 3., 4., 5. razredni, ki se ne smejo in ne morejo premakniti absolutno nikamo, tudi če imajo še kakšne garancije. Jih ne bodo spustile nekatere države čez mejo. Skratka, da je dan danes, pa od zdaj naprej govoriti o svobodi gibanja oziroma o taki neki zahtevi skoraj nemogoče. Mislim, da se tu kaže ta tipična dvoličnost Zahoda. Če si bogat Pakistanec ali Iračan, ali Rus ali karkoli, 15 milijonov evrov, ali kupiš stanovanje za $1,5 milijona v Londonu, potem si seveda dobrodošel tujec. Zato mi veljajo izgled, če si pa revn tujec, da ne boš čižusko spraševanjih na oko. Mislim, da je sistem tako nastavljen, da je gibanje kapitala je skoraj neomejeno.
ga imajo, vse ostalo je pa izrazito restriktivno. Ampak problem je ta, da se na te ljudi, na te priseljence gleda kot na breme, kot na grožnjo. Tako je tudi prevladujoč diskurs pri nas. Prej, ta begunski problem je bil primarno ekonomski, logistični, finančni in tako dalje problem. V resnici je to problem teh ljudi, mi ga nismo reševali, ampak smo ga skušali samo prevaliti na druge. In to nam zdaj končno uspelo. Zdaj se samo prvi še s tem ukvarjajo. Nam se to ni treba več. Zdi se mi, da je uspelo zelo učinkovito dejansko tudi tisti del populacije, ki morda celo iz zahodnih držav ali pa iz Slovenije niti ne potuje toliko ali pa se ne giblje, recimo, vse smeri, mobilizirati točno v točki vprašanja tega, da nekdo ogroža njihovo varnost. Skratka, vprašanje, zakaj se je zgodilo to, da neka množica ljudi poskuša priti v Evropsko unijo, se je skušalo zreducirati zgolj na varnostno vprašanje. Pri tem se mi zdi, da je ta pravica do svobode gibanja je na nek način popolnoma postala izgubljena v poplavi razprav o neki pravici do varnosti. In to se je začelo dogajati najprej tako, da so poudarjali to pravico do varnosti in to varnostno komponento v politiki, potem so pa seveda to zagrabili. In tukaj je moje vprašanje tebi, Sandra, kaj se je zgodilo takrat, ta nek preskok, ki se je zgodil od te neke septembra, recimo, tukaj in zdaj neke empatije do ljudi, ki držijo pred vojno v situacijo, v kateri je naša varnost, nas tukaj postala ključno vprašanje, kot da bi mi tukaj bili tisti, ki smo ogroženi in ne tisti, ki so držali pred vojno. politične, pa take drugačne filozofe, ki so to zelo utemeljili tudi teoretično, to pravico do varnosti. Jaz bi se mogoče vrnila na to, kar je Frederik tudi omenjal. In to je, da problem imenovanja ni tako nedolžen. Ne samo imenovanja ljudi v stiski, ki prihajajo iz teh držav, ki so popolnoma uničene, ki so propadne države, ki ne funkcionirajo na nobeni časti več. Ampak da imamo tudi problem s tem, kako poimenujemo tudi druge stvari. Mi govorimo tudi ti, da se poskušaš te drugače zelo podobno, ko govorimo o tako imenovanju begunski krizi. O čem pa govorimo? Dajmo to tako imenovanje zamenjati in stvari imenovati tako, kot jih je treba imenovati. In potem imamo, ne vem, politiko, ki govori o azilnem šopingu, to imajo tako razložiti. To govori o tem, če bi bil vsaj azilni šoping, pa potem beguncem zagotovimo potrošniške pravice, mogoče bi bilo lažje, če bi obravnavali na tak način. Tako poimenovanje ni nedolžno. Tukaj se spomnim, pred kratkim sem bila v Madridu in na pokopališču, ker so pokopali žrtve Frankovega režima, leti 39 Frankov, imamo pobiti 49 mladih ljudi, ki so večinoma bili pripadniki levice. In zdaj na tem mestu, to je en zid, na tem mestu stoji zdaj ena plošča, kjer piše, gre za žrtvovali so svoja življenja. In nekdo je to presprejel in napisal, ne ubiti so bili. In to naprej. Dajmo govoriti o tem, kar se tukaj dejansko dogaja. Mi govorimo o beguncih, ki so se utopili. Lepo vas prosim, utopiš se, ko greš plavati po svojo voljo. Oni se niso utopili. Ali pa vse to, kar se dogaja, so mediji v bistvu naredili kot eno zgodbo, v kateri so se pomešali vse možne stvari in ni
Moja teza je, da mediji v tem primeru imajo ogromno vlogo in nosijo zelo veliko odgovornost. Nosijo tako veliko odgovornost, da se ta neka navezava, ki je obstajala med politiki in mediji, recimo vse v Nemčiji začela tako. Vse v Nemčiji so že politiki začeli opozarjati na to, da so mediji neposredno odgovorni na to, kar se dogaja. Da so mediji neposredno ustvarjali klimo, v kateri ljudem ustvarjajo to občutek ogroženosti, občutek, da gre za nekakšno hordo ljudi, ki se vali čez meje in tako naprej. In na koncu mediji so tudi ustvarjali občutek skupaj s politiko in konkretno z našim predsednikom vlade, ki izjavijo famozno, da begunskega vlada ni več. Seveda ga ni več tukaj, kaj pa je dobro več? Mislim, begunski vlada, mi se moramo soočiti z njim, s tem, da se ti na začetku postavlja, da gre za en fenomen, ki se ne bo ne končal ne danes, ne jutri, ne čez en mesec, bo postajal vse hujši problem in s tem problemom se bo hočemo ali nočemo, bomo morali soočiti. Zdaj na koncu primer tega nemškega politika, ki je bil en mesec eno noč v tem šotoru. To je tudi ta problem tega filantropskega odnosa do beguncev. Ko prideš za en dan, vidiš srce ti krvavi, kot bi rekel Benjamin, to je ta kič, politični kič, srce ti krvavi, potem prideš domov in si na nek način olajšal. Problem je, da nihče od nas ni naredil zadosti. Večina nas bi lahko naredila veliko več. Če nič drugega bi lahko začeli izpostavljati ta problem, ker se ti izpostavlja, da gre za ljudi v stiski. In ljudje v stiski smo dolžni pomagati. To je temeljno, zadnjo temeljno pravi. In ne morem si pomagati tudi to, kar ti vlastno praviš, da v Grčiji zdaj pada ta mito evropskih dni in tako naprej. Jaz mislim, da Evropska unija padla 25 let nazaj v Srebrenici. Nikoli tega ne smemo povedati. Nikoli. Gre za to, da enostavno Evropska unija, kot nekakšna politična tvorba, ni sposobna razumeti take pojave, kot je bila genocid v Srebrenici, kot je zdaj ta problem, kar ga imamo z Grčiji, v Grčiji in tako naprej. Zdaj, rešitev, pravno nimam, če treba zadeve, tako še treba medije prisiliti, da so zadeva začnejo podvladati, pa tudi na to, da so mediji v bistvu motor, ki pogajanja cel ta politični ekonomski sistem, jaz to pravno verjamem. Primož je to, kar se ti Primož razlaga, tudi Robert Fiske, znani angleški novinar, rekel, vse te zgodbe potrebujejo en zgodovinski kotiček. Zakaj? Zato, da bi mi razumeli, kaj se dogaja, zakaj ti ljudje bežijo, moramo vedeti, kaj se zgodilo. To ni samo od leta 2000, to je dolga kolonialna zgodovina, v kateri Evropa se pa te krivde pa ne more praviti kar tako. Da bi to cena, ki jo zdaj plačujemo, je cena enega stoletja hudih političnih ideologij, ki so obstočili te prostore, ki so se izkoriščali medetnični konflikti in politične namene in tako naprej. Zdaj, ne vem odgovorila na to, ampak se spomnim, par dni nazaj sem ponovno pogledala ta film od Clauda Ransmana Štor. In se spomnim zadnjega prizora tistega fanta, ki je bil, vi veste, da so v drugi svetovni vojni, da je ena značilnosti nacističnega režima bila tudi ta, da je bil zelo organiziran režim. Zato Židi so plačevali svoje razvojnice do krematorija. Če jih je bilo več kot 30, so imeli popust. In to je Eichmann zelo vesno obeležil. In koncu tega filma imate tisto sceno, tistega ubogega fanta, ki stopi ven z vlaka, ker gre po vodo. In vlak, ki ga pelje v krematorij, gre. In on ne želi zmoditi na vlak. In teče z vlakom, stopi gor na vlak in veste, kako se konča. Danes, leta 2016, danes, ne moremo na noben način reči, da tega ne vemo. Vemo. Vsako minuto, vsako uro, vemo, kaj se dogaja v Makedoniji, vemo, kaj se dogaja v Grčiji, vemo, kaj se dogaja v Siriji in tako naprej. In te odgovornosti se ne moramo lotiti. In moja ena taka čisto teza je, da je v tem primeru, ko se mediji lotili obravnavati tega problema, so popolnoma povedali na nek način tudi proti tega.
začetek konca, ampak znak tega, da Evropa seveda ne samo, da ni opravila z tistimi zgodbami, ki so se dogajali v drugo svetovno vojno, skratka vprašanje rešitve judovskega vprašanja je nekaj, kar nam to rešitev nenehno ponovno polaga v naročje, in mi se stalno pogovarjamo o rešitvah. In mi slučajno ga uporabljamo ta žargon rešitve. Zdaj rešujemo begunsko vprašanje in rešitev za Slovenijo begunskega vprašanja je kamp, skratka taborišče, ki je na grški meji in skratka na nek način. Imamo neposredno kot državljani na vesti vsakega otroka, ki se mu tam nekaj zgodi. To je definitivno en del zgodbe, s katero se ne morem bolj kot strinjati, ampak vprašanja, ki bi ga tebi zastavila kot medijski strokovnjaki, to je tisto, kar se mi nenehno tudi po glavi. Kadar gledam televizijo in gledam njeno uravnoteženo poročanje, uravnoteženi seveda pod narekovaje, kadar novinari televizijski predvsem, ampak tudi kakšni drugi si prizadevajo za to, da bi pokazali tako imenovani dve strani, pri čemer dobro vemo, da ne gre za dve enakopravni strani, ampak da gre za tiste, ki so ogroženi, ki so izkoriščeni in ki nimajo nobene možnosti, ki so tako rekoč subalterni, ki se jih ne vidi, in tiste, ki so privilegirani, in potem se jih skuša uravnovesiti. Postavi se mi vprašanje, kaj bi se zgodilo, če bi, ali novinarji res morajo, skratka, ali je možno, da bi prepričali vse en del teh medijskih poročevalcev, da preprosto ignorirajo nekatere dogodke, da jih tam ni, ker oni so tisti, ki dogodke naredijo. Če se oni pojavijo v Mariboru in posnamejo 50 ljudi, ki pri Kodžaku demonstrira zaradi tega, ker so proti muslimanom, ali 40 jih je bilo, in preprosto televizije ne bi bilo tam, ali pa skratka se o tem nekdo ne bi poročil, a bi s tem kakšno krivico komu delali, a bi s tem bila komu kršena kakšna pravica o informiranosti ali kaj podobnega. Skratka, kje je ta pravica informiranosti, o čem moramo biti in o čem ne rabimo biti informirani? To vprašanje, skratka. Jaz tebe sprašujem, ali lahko novinarje spodbudimo, da nekaj poročati o nekaterih stvarih, neposredno. Te se širo poznači, jaz sem že vedno mesto govorila o govoru vesti, to obstaja v zakonu, obstaja v kodeksu, novinar mirno lahko reče, do tej povedo, ko ne bo poročal. Zakaj ne poročajo? To je drugo vprašanje. Jaz ne razumem tega koncepta, kako lahko uravnotežiti človekove pravice. Kaj je na drugi strani? Če imamo nekoga, ki zagovarja človekove pravice, kaj je na drugi strani? Nekdo, ki tepna človekove pravice. Če imamo nekoga, ki je proti rasizmu, a moramo imeti na drugi strani nekoga, ki je zadrti rasist. Tako meni, in zdaj, vi pa kot publika, oziroma jaz kot publika, sedimo pri televizijo, prvo nam dajo ene, potem nam dajo druge, in potem pričakujejo, da se v tem trenutku zgodila ena čudežna alkemija, mi bomo minus, plus, sešteli, odšteli, ne vem kaj, in na koncu bomo dobili neko objektivno poročanje. V primeru kakih kršitev, množičnih kršitev pravic, ni potrebno nobeno uravnoteženje. Potrebno je biti na strani tistih, ki so jim te pravice kršili. Zdaj, v primeru tega sicer včasih in tudi čisto narava dogodka nagaja. Imeli ste na isti dan eno demonstracijo, na kateri je bilo 400 ljudi in potem isto tema, isto količina časa je namenjena na katerih je bilo 40 ljudi. In lepota tega uravnoteženja je bila ta, če ste mogoče opazili transparent, na katerem je besedo domoljubje bila napisana in ena reč je bila preveč. Mislim, ne vem, mogoče obstaja neka pravica nad tem, ki opozori na vso neumnost tega poročanja. Tako, moja teza je, mislim, zdaj izobraževati množično novinarje, ki nimajo tega subjektivnega čuta, da ko ugotovi stanje, kakšno je in da ne more to, če nič drugega poročati o tem, kar se dogaja, potem imamo to, kar imamo. Potem imamo uravnoteženje in to uravnoteženje bo pripeljalo do tega, ne vem, da bomo za vsako stvar uravnotežili. Skratka, imeli bomo kanalu levo in desno matematiko, imeli bomo ene, ki trdijo, da je zemlja okroga, druga, da je ravna plošča in da imeli bi poročali, pač, da se eni trdijo eno, drugi in se morajo strinjati. Ne vem, zadeva lahko gre v skrajno drastične kombinacije. Jaz sem govorila očitno tega
Če imaš take razsvetljenske ideje, da bi razsvetljevala novinarje take, ne se to... Ne bi razsvetljevala. Jaz bi definitivno pa podprla nekoga, ki preprosto ni pripravljen na vprašanje dogodku poročati. Zelo legitimno. Mislim, nikjer ne piše, nikjer pravica do informiranja temelji na tem, da dobijo določene informacije. Ampak ogromno informacij, ogromno tega, kar naj bi bilo definirano kot dogodek, sploh ni dogodek. To govorim, ja. To je že naravno tega, kar dogodek. Ja, ampak mogoče so mediji ustvarjali tudi vse te civilne iniciative. Se vidite, mi imamo zunanjega ministra, ki pride v parlament, se postavi pred kamero in pozdravi svojo mamo in gledalce. Kaj ne vam reče? Oni tudi vse uravnotežijo. To je problem. Jaz mislim, da je profesionalno novinarsko delo temelji izključno na tem, da ljudem poskušaš odgovoriti na nekaj temeljnih vprašanj in predvsem zakaj, da ljudje razumejo, zakaj se to dogaja. To je z vami pomembno. Zdaj pa kako to novinarjem zapovedati, ne vem. Da imajo en barkod, ki jim vsakič, ko naredijo napako, zažvižiga, ne vem kaj, da imajo nek alert sistem, ki jim reče vsakič, ko se pojavi ena taka zadeva, da jih upozori, da se to ne počne. Jaz mislim, da mogoče je to zabavno, ampak to proizvaja hude posledice. Zato tega, ker za večino ljudi potem reče, to smo videli na televiziji, vidi kakšen neumni, reče, da videli na televiziji. In naenkrat nek kvazi je to vse od dogodek cirkulira in postane neka resnica, ki se potem vodi naprej. In tak je bil primer tistega, ki mislim, da je izumil besedo azilni šoping, ne? Branka Grimsa v slovenskem parlamentu, ki je preprosto trosil leži o Dublinski konvenciji in seveda so ga vsi lepo pustili, da je govoril, kamere so ga posnele in to je šlo veter in prebivalstvo države Slovenije je to lahko o nacionalni televiziji in drugi slišalo. Te preproste laži, ki so se širile, ki jih ni seveda nič ostavljeno. Ja, mi smo tudi, da ne bi zdaj vse, tudi ta politična elita ni prišla z Marsa, ampak jo je nekdo izvolil. V tej zgodbi, da ne bi delali, ni nedolžni. Tudi vsak od nas nosi nek del odgovornosti za to, da imamo take politike, ki na tak način razmišljajo. In obenem smo prepričani, da jaz podpiram filantropsko dejavnost in vse to je v redu, ampak tukaj gre za nekaj, kar je potrebno zelo resno obravnavati in kar s filantropsko dejavnost ni mogoče reči. Mi lahko samo oblažimo trpljenje. Ne moremo pa zapopasta problem, ki je ogromen. In Evropska unija, ko se zdaj stvari dogajajo, Evropska unija, ki od leta 1948 ni odprla eno poglavje v pogajanju s Turčijo in ki je imela ne vem koliko, da se zdaj na tak način pogaja s Turčijo, tvoje zame, mislim, nepredstavljivo. Pa bi spet rabili mogoče približiti en zgodovinski potiček, zakaj je Turčija in zakaj je to kolaboriranje s Turčijo, lahko prinese še hujše posledice, kot je to, kar imamo zdaj posledice. Ok, hvala. Zdaj bi pa se jaz preselila še čisto, bom rekla, sem tukaj, bom rekla, navzdol na nek način in neposredno v situacijo, v v katerih se je Maja nahajala večkrat, ko si spremljala, ko si delala monitoring na mejah, dogajanja oziroma tega, kako so uresničevali človekove pravice in kaj se je dogajalo tam. In nekako bi te prosila, sploh glede na to, da imaš izkušnjo od tukaj, bom rekla, in tam, na nek način s tem tam meri seveda na to, da si delala tudi kar precej v Afriki, predvsem v Ruandi, in da poznaš neko situacijo države, ki je sicer v postkonfliktnem stanju, ampak v kateri se je zgodil genocid, kjer je umrlo toliko in toliko ljudi, skratka med 700 000 in milijon, in odhode so ljudje tudi bežali. In danes Evropska unija in
Zahod, Združene države tam implementirajo razvojne politike, imaš neposredno izkušnjo s tem. In pa tudi z tem nekim vprašanjem, ki se mi zdi ključno in je povezano z tem, ali bodo ljudje v neki državi ostali, ali bodo iz te države odšli. Kaj je tisto, kar ljudi eventualno motivira, da bi množično odšli, ali da so pripravljeni od njih? Kako to izgleda iz te neke tvoje izkušnje in perspektive? Pa seveda tudi kakšen komentar na govorce, ki so govorili prej. Mogoče bi začela s tem, da povem, da sem bila v bistvu največ v oktobru in novembru, pa nekaj še januarja, pa februarja, da sem bila prisotna v Dobovi, Šentilju, Središču ob Dravi in v Lendavi. In v bistvu sem razmišljala, medtem ko so drugi govorili, kaj je v bistvu nekaj, kar mi je ostalo v spominu za vseh teh lokacij. In mogoče bi rekla, da je to bilo ta nek vtis, ki so ga dajali vsi prisotni v teh begunskih centrih, tako policisti, vojaki, prostovoljci, humanitarni delavci. In to je bil nek občutek užaljenosti. Saj mi teh ljudi nočemo tu, ampak zakaj pa oni nočejo ostati? In zakaj pa oni hočejo v Nemčijo? Zakaj pa mi nismo dovolj dobri za njih? Skratka, konstantno sem se soočala z neko šizofreno situacijo. Redko kdaj sem se pogovarjala s kom, ki je zelo zagovarjal stališče, da pač bi pa naj, kot bi to pri nas ostal, ampak večinoma je ljudi motilo to, da zakaj pa mi nismo dovolj dobri za njih, kaj pa je z nami nekaj. Druga neka taka težava, ki sem jo jaz tam imela, oziroma se z njom soočala, je pa to, vsi, ki nismo bili humanitarni delavci oziroma prostovoljci, ker jaz sem bila tam v vlogi v bistvu v sodelovanju z PIC-om, Pravnim informacijskim centrom in UNHCR-jem. Naša naloga naj bi bila monitoring in pa informiranje beguncev. In to nekako ni bilo razumljeno kot delo. V bistvu noben tam ni videl, da smo mi lahko koristni. Pač mi nismo hrane dajali, nismo dostavljeno oblek delili in tako naprej. In največkrat so nas ljudje tam spraševali, zakaj pa ste vi v bistvu. Nekako v takih vlogi sem jaz bila. In zdaj, če bi mogoče poskušala izpostaviti samo nekaj problemov, ki so na vseh teh lokacijah v bistvu se ponavljali. Naš ta sistem, ki ga je naša država postavila, je blazno rigiden, kar verjetno nas ne preseneča. Ta osrednja glavna prioriteta je bila registracija vsakega človeka, ki bo čez teritorij Slovenije šel in okrog tega se je vse vrtelo. Ne glede na to, ali je zdaj šlo po škodo ljudi ali ne. Skratka, ta oskrba ljudi na tako osnovni ravni, da je res težko razumeti, je bila dostkrat v drugem planu. Naj samo povem, da recimo v Dobovi, kjer je največ ljudi v bistvu šlo čez Dobovo, celo zimo mi beguncem nismo bili sposobni dati čaja. To logistično ni bilo izvedljivo, oziroma to smo poskušali oblasti prepričati, da pa vendar to logistično verjetno je izvedljivo. So rekli, se ni potrebe, ker tu itak ljudje naj ne bi preživeli dosti čas, da se bodo šli hitro naprej. Čeprav se je dnevno dogajalo, da so tam ljudje bili tudi po 10 ur, 12 ur ali tudi čez noč. Ali pa recimo dejstvo, da na Dobovi ni bilo zložljivih postelj, ležalnikov ali česarkoli podobnega, zato ker je to bilo postavljeno kot sprejemni center, kjer se ljudje ne bodo dolgo zadrževali, pa so potem prenočevali na tleh, na odejah in to celo zimo, medtem ko smo na drugih lokacijah imeli zložene ali pa postavljene ležalnike, ki pa se niso uporabljali, ker se pač tiste lokacije sploh niso uporabljali. Skratka, nikoli na nobeni točki, odkar sem jaz pač spremljala stvari na terenu, se ni dogajalo to, da bi se sistem prilagajal dejanskim situacijam in da bi se država tudi na ta način odzivala na dejanske
ampak ko enkrat bil sistem postavljen, je bilo treba poslediti tistim pravilom, ki so bila na začetku pač postavljena. Recimo, še ena taka bizarna stvar je bila dostop do tekoče vode. Na večini lokacij, z izjemo Šentjurja, verjetno, ljudje celo zimo niso imeli dostopa do tekoče vode. Se pravi, lahko so bili nekje tudi 2 dni ali 3 dni, dostopa do tekoče vode ni bilo. Se pravi, za pico, ko seveda dobili samo pomajhne plastenke in pač s tem se pravi razmetavalo. Nekaj čisto take osnovne stvari, ki se mi zdi, da tudi v medijih v bistvu niso bile predstavljene realno. Pač v medijih, oziroma, če smo spremljali medije, smo nekako imeli vtis, pa saj jim vse damo, ne? Saj tem ljudem, ki grejo čez Slovenijo, damo hrano, damo, ne vem, obleke, se vse delimo, vse se zbira, tega je bilo pač, o tem je bilo ogromno govora, ampak edino, če si ti bil konstantno na terenu prisoten, si potem videl, da v bistvu, ja, skladišča so polna, oblek je ogromno, hrane je ogromno, ampak, ne, so bile tudi situacije, ko se te stvari niso delile, ljudje, ki so bili pristojni za te posamezne naloge, so smatrali, da tudi potrebe recimo ni in tako naprej. Se pravi, konstantno sem se soočala na terenu z enakimi težavami in kakor še zdaj ne moram razumeti v bistvu, da smo imeli praktično 5 mesecev te iste situacije. Kar pa je zdaj v bistvu bil precej večji problem, po mojem mnenju, no, še od tega, od te osnovne oskrbe v obliki hrane, vode, oblek, je bilo pa to, da nobenih konkretnih informacij ljudem sploh nismo mogli posredovati. Na začetku, ko je bilo večje število ljudi, ki so čez Slovenijo prihajali na dan, je bilo, ne vem, premalo nas, premalo prevajalcev in seveda ni bilo možno, da ena oseba informira 1000 ljudi naenkrat. Zdaj, naprimer v februarju, ko so te številke ljudi na dan, ki so čez Slovenijo šli, bile že zelo, zelo majhne, tudi po 200 recimo ali po 300, in je bilo tako nas kot prevajalcev recimo dovolj, je bil problem pa to, da mi informacij nobenih nismo imeli, ali pa so se te informacije iz dneva v dan spreminjale, situacije so se iz dneva v dan spreminjale. Spravi, konstantno, odkar sem jaz prvič šla na teren, sem ljudem govorila, ne vem, kdaj boste šli, ne vem, kam boste šli, ne vem, kako boste šli, ne vem. In to v bistvu bilo najbolj frustrirajoče. Zato se je meni zdelo, da pa vendarle je ljudem še bolj, mogoče od tistega čaja, bolj pomembno to, da bi jim nekdo lahko razložil pa povedal, kaj se v bistvu sploh dogaja. Še ena stvar, ki mi je zelo ostala v spominu, pa to mislim, da bil celo moj prvi dan na terenu, je bilo pa to, da sem prišla v bistvu v središče ob Dravi, v prazen kamp, kjer je bilo pa kar nekaj vojakov v popolni opremi z orožjem. Sem bila zelo presenečena, sem imela občutek, da ne vem, da se nekaj hudega pripravlja. Ne? In potem naslednja slika so se v bistvu ravno policisti pripravljali v tej, kako se reče, raje opremi, spet s čeladami in s vsem, kar gre zraven. Skratka, tam smo pričakovali en vlak, mislim, da okrog 1500 ljudi. In jaz sem imela občutek, da se bo tam zdaj zgodilo res nekaj katastrofalnega, ker smo imeli vojsko in policijo v taki opremi. Vojska potem sicer šla in je tudi ni bilo, tako da potem se niso soočili z vojsko, ampak v vsakem primeru prišel je pa vlak s 1500 ljudmi, ki so potrebovali neko osnovno oskrbo za začetek in informacije. Tako da vsa ta situacija, na kak način se je država pripravila in sprejela te ljudi, jaz sem imela blazen problem in v bistvu meni je bilo zelo stresno vsak dan, da sem šla na teren ravno zaradi tega, ampak imela sem pa občutek, da se noben s tem ne ukvarja, da se noben, ali pa bom rekla, da se je redko kdo od prostovoljcev ali pa humanitarnih delavcev sploh zavedal v teh situacijah, da se sploh spraševal o tem. Prav tako recimo o neprimernem vedenju ali policistov ali koga drugega do teh ljudi. Jaz sem parkrat
se opogumila pa koga opozorila, ne vem, od vojakov, policistov, da pa kar počnete ni primerno. Na kar so bila v bistvu odziv je bil zelo kritičen, češ, da smo mi zdaj tam zato, da njim gledamo pod prste. Nekako je bilo, vsi so dajali počutek, da vsak opravlja svoje delo in da drugemu se ne vmešava v to, kar kdo dela in na kak način kdo zdaj skrbi za te ljudi. Skratka, ves čas so bili ti ljudje v drugem planu. Nikoli nisem imela občutka, da vsi, ki smo tam, se bomo zdaj potrudili, pa naredili vse, da res nekomu pomagamo, ampak se je vsak držal tega, kar je pač njegova naloga in kar mora delati. In zdaj, če pač probam to povezati s tem, kar si vlasta omenila, s to neko drugo platjo, z razvojnimi politikami, s tem mednarodnim razvojnim sodelovanjem, ki se ga gremo z figo v žepu, že ves čas, to že od kolonialnih časov. Jaz imam tako občutek, mi bi njih druge razvijali tam, kjer oni so. Samo dokler začnejo prihajati k nam. In v bistvu, dober primer mogoče tega je tudi ta naša izkušnja izpred 2 let, ko smo imeli razvojni projekt, ki ga je financiralo Ministrstvo za zunanje zadeve v Rwandi in smo v okviru tega projekta organizirali študijski obisk 2 naših kolegic z partnerske organizacije in smo jih povabili v Slovenijo. Na kar ena ni dobila vize. Razlika med njima, med tema 2 kolegicami, ki smo jih vabili, je bila pa ta, da je ena bila poročena pa imela otroke, ta druga iz te iste organizacije delala na našem istem projektu, pa ni bila poročena, pa ni imela otrok. In v bistvu belgijska ambasada, ki je pristojna za podeljevanje viz tudi za Slovenijo v Rwandi, je ocenila, da ona nima nobenih trdnih vezi, da njo v Rwandi ne veže nič in da obstaja sum, da bo ona pač ilegalno hotela ostati v Evropski. Ko smo mi kontaktirali naše ministrstvo, ki je bilo financer tega projekta in razložili pač težavo, ki jo imamo, nismo naleteli na noben pozitiven odziv, v bistvu prav nasprotno. Izjava ena od službenke ministrstva je bila celo, da ja sej, kako dobro pa vi poznate v bistvu to osebo, sej vi ne veste, kaj ona res namrava. Mislim, meni je bila ta situacija tako absurdna, ampak v bistvu zelo povedna. Se mi zdi, da pač zelo dobro razloži te naše razvojne politike, ki se jih v bistvu gremo. In v tem globalnem kontekstu, ker mislim, da je Frederik Pej povedal, mi absolutno, mislim, mi, Evropska unija in Slovenija, ne prevzemamo svojega dela odgovornosti. Mislim, na eni točki bi nam moglo postati jasno, da v nedogled ne moremo izkoriščati naravnih virov, poceni delovne sile in ne vem časa vse na drugih koncih sveta in pričakovati, da pač bo to šlo v nedogled in da ne bomo nikoli rabili svojega dela odgovornosti prevzeti ali pa karkoli v zameno dati. Samo je pa vprašanje, verjetno za vsakega od nas, a smo se pripravljeni odreči kakšnemu delu komfortnosti, ki jo imamo, na račun tega, da bi mogoče kdaj pomagali komu drugemu. In mogoče bi še najbolj še to celotno situacijo, ki jo jaz vidim, povedala ena pesmica, ki jo je pa napisala kolegica Manca Šetin-Zvernik iz društva Humanitas. To bi mogoče na tej točki jaz kar prebrala to pesmico še lahko. Naslov je Ogledalo. Dokler za nas šivajo naše poceni oblačila, je okej. Dokler za nas izsekavajo svoje gozdove, da imamo kozmetiko s palmovim oljem, je okej. Dokler za nas izkopavajo strupene kovine za naše iPhone, iPade in laptope, je okej. Dokler za nas črpajo nafto, da se peljemo na izlet za konec tedna, je okej. Dokler za nas delajo kot sužnji na plantažah kave in kakava, da imamo mi svoj sladki greh, je okej. Dokler umirajo nekje daleč, da imamo mi stvari, ki so nam samoumevne, je okej. Samo da niso pred našimi očmi. Samo da se nam z njimi ni treba soočiti. Samo da se nam ni treba soočiti samimi sabo. Mogoče bi s to pesmico končala.
Mislim, da je to zelo primerno. Tako da zdaj, glede na to, da že več kot eno uro govorimo, bi jaz kar dala, ne bi vam dala časa, da se drug na drugega odzivate, ampak bi dala kar besedo publiki, preštevilni tukaj, ampak bi izbrala vprašanja, če dovolite. Skratka, če mislite govoriti, bi vas pustila zdaj 3-4, da govorite, pa potem spet vrnila tukaj panelu besedo, da se lahko odzovemo. Tako da, evo, beseda je vaša. Školte. Zdaj en komentar, vse te vojne v letih že, takrat sem v osnovu, sem že takrat spremljal v klubah, takrat je bila vojna in tako dalje. Nekako zanimivo se mi zdi, ker pred vsakim napadom se dosti govori, nekako se ve kot neka kolektivna zavest, da vedno gre zaradi nekih interesov, surovin ali nečesa. Nekako se ve, da so protesti, pa so opozorila in nekako ljudje na nek način vejo, po raznih konflikte so tudi filmi posnane, knjige se napišejo, ampak nekako vedno se postane stvar legitimna in so oni napadi izvedeni. Tako ali drugače. Čeprav se ve, da nekako ni prav, da se vse izkruti, da se nekaj napre, pa se nekako izvede stvar. In bolj se ciklično ponavlja. Usvajal ne da Srebrnico, da je tada Evropska unija, ampak konflikti se dogajajo že dolgo nazaj. Od Južne Amerike, ko so se izvajali genocidi na državi in podobno, in se ciklično ponavljamo s to kljub raznim opozorilom in tako naprej. Tako da, če izkam iz tega, da upam, da ne bo preč filozofsko vprašanje, ki bo že za gospoda že v bistvu vodne, če očitno človek od tak nagli neki dominaciji drugih ljudi in tako dalje, ne vem, se objedo sploh ni možno nekaj rešitev, ali moramo čakati do nekega višjega zavedanja človeka kot takega, da bi se nekako ne ponavljali konflikti v smislu. Bomo zdravi, bo še. Prosim za to. Tako da imam ga tudi zapisan, gremo dalje. Sigurno je. Jaz imam eno retorično zadevo, ki bi v luft samo spustil, da nobenega ne bi ne stvoril. Tam, kjer si ti sam skušala zadevo odpreti v smislu problemom dati prava imena, kaj takega, se mi zdi, da sem v tej smeri govorila. Moje retorično vprašanje, se pravi, Mirina, vse nas se glasi tako. Kaj je to takega? Razen našega rasnega rasizma, da nam preprečuje, da bi zadevo percipirali, obravnavali v rasističnih kategorijah. Se pravi, pri begunstvu gre za evropski rasizem. Ne gre za ameriškega, ne gre za črnsko-belskega, gre za evropski rasizem, ki je veliko bolj utemeljen kot ameriški, predvsem v Afriki, na Bližnjem vzhodu in Aziji in izhaja iz današnjih čislanih središč, kot so London, Pariz, Strasbourg, 3 pike. Kaj nam torej, razen našega lastnega rasizma, preprečuje, da spregovorimo v kategorijah rasizma? Kar pomeni, da zadevam damo pravo ime. Vidim, da ste še boste še povedali, se je to, da vas je zmanica celsko. Vidim oči, ki hočejo. Mogoče gledate vse v dogodkov po medijih, po v bistvu tudi v to sliko vključiti socialno mrežo, kar je v bistvu, ko smo opazovali, smo v začetku begunske krize, velikih ne pričakuješ ljudi, rasisti, prijatelji,
poslanih, ki se v bistvu ena slika izven konteksta, se deli in pol se gradijo točno ti pseudodomišljeni. Se mi zdi, da v to sliko medijev treba nekako tudi vključiti ta socialna omrežja in kakšen učinek imajo, mislim, na ljudi. Ker v bistvu vse sem prebral na Facebooku, vse se videl tisto sliko, tako da mogoče še komentar na to. Kaj je tam tretja vrsta? Tretja vrsta. Ne, se jih bom pustila, ne bom. Ok, mislim, da imamo tri vprašanja, ki so dobre zaloga. Skratka, prvo je na Primoža, drugo je na vse, po moje, tretje pa je na Sandro Borma, ampak izvoli Primož ti prvi. Jaz sem povezal prvo vprašanje, pa to, kar je Kuzmanič postavil, torej to, kar je Sandro rekel, da se pravi vedno znova, to je res, nismo imeli časa, sam nisem šel to, ker nisem imel časa, vedno znova je treba začeti pri kolonializmu. Pravzaprav je treba začeti z križarskimi vojnami, ampak nedavna zgodovina se pravi kolonializem, to je treba dobro razumeti. Ker te desni politiki, ki danes jezdijo na protiislamskem diskursu in gradijo svoje točke na tem, da se je v zavesti ljudi uveljavilo to stališče, da so muslimani, da je islam torej inherentno fanatična agresivna religija, te se preprosto jezdijo na valu tistega, kar so ljudje skozi zgodovino naučeni. In seveda jim prav pridejo tudi teroristično dejanje, kot se reče v Parizu in tako naprej, da vsi Evropejci pravijo, da muslimani so pa res nekaj čudni. Muslimani so pa res neki fanatični, pa neke bombe vlečejo, pa samo morilski napad in tako naprej. Da bi razbijali ta protiislamski diskurs, je treba vzročno-posledične zveze ves čas slikati. Torej, muslimani se niso kar tako radikalizirali, da je treba razumeti zgodovino, da je treba razumeti kolonializem, da Evropa, kot pravi Tonči, se popolnosti, Evropa v kolonializmu nikakor, zaradi tega kolonializmu nima čiste vesti. Tudi Francija, ko se skuša prikazati po napadih novembra kot tista, ki je velika žrtev, seveda je tragično to, kar se je zgodilo v Parizu, ampak veliko premalo reči, oni nas ne marajo zato, ker hočejo našo kulturo, naše svoboščine, našo kljuckanje kavice in tako naprej na ulica, prezbiti, tako kot naprimer dopisnica dela iz Francije poroča, češ gre zopet za blazneže. Zato je treba vedno znova podarjati, kolonializem ima mnoge negativne pojave. S tem bi se na vaše vprašanje povezal, imate prav, da nasilje Zahoda proti muslimanskemu svetu nikako ni nič novega. Torej, prva zelo negativna element oziroma dimenzija kolonialnega dejanja je bilo brutalno dušenje uporov v muslimanskem svetu, ker seveda muslimani niso kar tako gledali kolonialnih gospodov, ki so jih tam fizično zatirali in izkoriščali ekonomsko. Britanci in Francozi so praviloma dušili upore iz zraka, se pravi spet na podlagi te dimenzije, da je treba naša življenja varovati, zato se duši upore iz zraka in s tem se povzroča več civilnih žrtev. Ampak samo naj povem, glede te Francije, ki se danes dela za veliko žrtev, da me ne bi to napačno zelo seveda je tragično še enkrat to, kar se je prišlo, ampak vendar, da je treba, naprimer, Al-Dahra omeniti, v Alžiri, torej Francozi so v Alžiri, kar je tudi Tonči pravzaprav impliciral v svojem vprašanju oziroma tezi, Francozi so v Alžiri huda grozodejstva počeli. Al-Dahra se pravi, gre za kraj v severovzhodni Alžiri, kjer se je pleme o laterijah uprlo Francozom, Francozi so poslali vojsko nad njih in ker se je to pleme umaknilo v pečine, v neke votline, je poveljnik francoske vojske, ki jih je robila, ki se je bila proti tem domačinom, Jean-Jacques Félicie je rekel, dračje pred votline nanest, pržgat in seveda jedilno silo votline, ven so prinesli 600 domačinov, od tega je bilo Sancho Polisto je kazalo neke znake življenja. Francija se je nekaj časa s papirom posula, ampak čez 2 meseca je nek drug polkovnik pa 1500 domačinov na isti način torej zadošil. To je samo ena od epizoda, torej
brutalno dušenje. Ta rasizem, o katerem Tonči govori, seveda je bil prisoten kulturni rasizem v smislu, da so Britanci in Francozi vaš čas nastopali kot tisti, ki prinašajo civilizacijo v tretji svet, v muslimanski svet. Evelyn Barry, Lord Cromer, britanski neformalni upravitelj Egipta, je rekel, Arabci so preveč otroči, da bi vedeli, kaj je dobro za njih. Thomas Berger Macaulay, eden od britanskih upraviteljev Indije, je rekel, ena sama polica zahodnih knjig je vredna toliko kot celotna literatura Indije na radije. To je ta kulturni rasizem in tako naprej. Še cela vrsta nekih dogodkov, politična prevara in pa kar treba še posebej razumeti, seveda tista, kar smo se tudi učili študenti pri mednarodnih odnosih, vzpostavitev strukturnega ekonomskega sistema, ki strukturno deluje proti državam tretjega sveta. Se pravi, vzpostavljanje monokulturnih ekonomij v tretjem svetu. Danes Afrika, seveda iz Afrike, bi šel iz muslimanskega sveta, ko pade cena nafte, ko pade cena bakra, aluminija, nastane katastrofa, ker ni več vira dohodkov, ker so afriške ekonomije, pa tudi bližnjovzhodne monokulturne. In kar naenkrat ni več vira dohodkov, se pravi, ampak to so Evropejci takšno strukturo vzpostavili, torej, da so Afričani in pa bližnji vzhod postavili torej, v nek podrejen strukturen položaj in Afrika strukturno vsa podrejena in bo še vedno bežala in še nekaj treba reči, da si svet si zatiska oči na ta način, da absurdne kriterije postavlja v smislu, da Levan naj ne bi bil več nekdo, ki ima več kot $25 centov na dan. Pa veste, po tem absurdnem kriteriju vse čas tudi Obama v zadnji poslanici kongresu rekel, zbiraj bolje v svetu, zbiraj manje revščine. Seveda to ni res, revščina je, zato verjetno zaradi tega Afričani bežijo proti Evropi, ker je zmeraj manj revščine. Zdaj pa še to glede nasilja. Jaz se bojim, da pri tem, torej, pri ameriškem nenehnem tem interveniranju v muslimanskem svetu bi jaz 3 razloge vzpostavil. Namreč to ameriško, v novejšem času se predvsem ameriške vojaške intervencije ponavljajo in človek se res vpraša, ali ne razumejo, da vojaško posredovanje ničesar dobrega ne prinese. Tudi Baracka Obama, ki je eden najbolj inteligentnih ameriških predsednikov in se zaveda tega problema, da nasilje ne more reševati problemov, če odmislimo seveda napade z brezpilotnimi letali, napadajo, češ, nisi pravi predsednik, ne deluješ odločno. Prvi razlog jaz vidim v tem, da seveda, kot vsi vemo, ima ZDA imajo močno vojaško industrijo, ki producira nenehno orožje in tega treba nekam prodati oziroma uporabiti. Drugi razlog je manj znan, to je ta, da veste, ameriška zunanja politika ima korenine v religiji pravzaprav. Puritanci, ki so v 17. stoletju prišli v Novi svet, New England, so prinesli torej tudi idejo, da so se Američani od Boga izbrano ljudstvo. Seveda, ker so od Boga izbrano ljudstvo, je pa zraven tudi ideja, da mora to Boga izbrano ljudstvo seveda idejo Boga prenašati tudi v ostalih. Ideja je v tem, da če mi ne bomo Američani širili tega, kar nam je Bog zapovedal, bo Bog nas kaznoval. Zato se ta naprimer ideja demokracije in pa market economy se vse čas ponavlja v ameriški zunanji politiki. Ta religijska korina je zakrita. Ampak hočem reči, Ronald Reagan je govoril o Sovjetski zvezi kot o Empire of Evil, se pravi kot razgledni imperij, Bush mlajši kot je govoril o osi zla. Kdo bo rekel, to so samo prispodobe. Jaz se bojim, da v tej percepciji, če si sam Božje ljudstvo in na drugi strani seveda tisti, ki ti hoče nagajati, ki se ljubiti tebi, je sam Satan. Da je ta religijska komponenta prisotna, zaradi tega Američani zelo radi hitro primajo po orožju, zato ker seveda proti nekemu demonu pa moraš zelo odločno delovati. In pa tretje, seveda tisto, tega se danes nismo še dobro dotaknili, v situaciji, ko ima 62 najbogatejših posameznikov na svetu, toliko bogatstva kot polovica človeštva, se pravi 3 milijarde in pol. V situaciji, ko se nenehno torej koncentracija bogatstva se povečuje, medtem
ko zmeraj več prebivalcev sveta živi v negotovosti. Kot je papež Frančišek rekel, ta neoliberalni sistem ustvarja zmeraj več tistih, ki so izključeni. Hočem reči, da v tej situaciji socialni por vaš čas potencialno v zraku. In nekdo se zaveda, da lahko ljudje slejko prej rečejo, zdaj pa tega dosti, torej teh topolov, da se koncentracija bogatstva to utrjuje vedno bolj in zato je treba pozornost speljevati stran, seveda. In tukaj pa nisem zelo dobrodošla tarča, ker je ta protislamski diskurs 9 stoletij, torej močani se skozi stoletja operevala ta ideja, da islam je pač fanatičen, agresiven, se zelo lahko to nezadovoljstvo ljudi torej obrača proti muslimanom. In seveda zato, da se pa lahko da ta teza postane toliko bolj prepričljiva, mož pa bom prej spustiti, na ta način radikaliziraš islamski svet in seveda rečeš, vse smo vam rekli, da so tako fanatični. Torej, treba je vedno, da ne bom predolg to vzročno-posledično zvezo, torej razpirati, da bombe zgolj ekstreme rodijo. Do vseh radikalizacij v muslimanskem svetu v zadnjih 50 letih je prišlo zaradi zahodnih oziroma sovjetskih vojaških posredovanj. Al-Kaida je nastala zaradi sovjetskega napada na Afganistan, Al-Kaida veter v jader dobila zaradi, ker so Američani po koncu hladne vojne napadli Irak, oziroma ga zgradi Kuvajta in se pozicionirali na Bližnjem vzhodu in seveda islamska država je neposredna posledica napada na Irak 2003. In sedaj, ko se bombardira islamsko državo, tudi seveda Slovenci upijo lejte fanatiki, islamska država, nišče pa ne upozori, da seveda, če padajo bombe na islamsko državo, če suniti menijo, da prihaja do napada šiitov, kurdov, zahoda in še Rusijo na sunitski islam, potem se bodo okrepili sunitski radikalni tokovi in Slovenija se iz C kategorije v B kategorije preselila, vojaško pomaga Kurdom, Kurdi pa se neposredno borijo proti islamski državi, tako da tudi Slovenija dejansko ni več tako zelo miren otok, ki ne more biti več napadna. Hvala. Rasizem je bilo vprašanje. Skratka, vprašanje je bilo, kaj razno rasizma onemogoča to, da poimenujemo probleme s pravim imenom, oziroma da nehamo uporabljati eufemizme. Friderik? Ja, če raztegnemo definicijo rasizma za objave tudi kulturni rasizem, ne samo biološki, potem se strinjam, mislim, da je rasizem tak, ki v veliki meri določa našo percepcijo teh ljudi. Mislim, da je to postalo več kot jasno v teh zadnjih 5-6 mesecih. Kolega omenil socialna omrežja, mislim, da ni lepšega laboratorija, lepšega dokaza kot socialna omrežja, to, kar se tam piše, da nekako da dobimo sliko nekega javnega mnenja. To je meni grozljivo, jaz sem sam poznavalec sicer te kulture, ampak dovolj pa vem o njej, da poznam, da nič ne ve o tem. Zakaj grozljivi stereotipi, predsodki o teh ljudeh se širijo, ne samo, da se širijo, ampak ljudje jih z veseljem sprejemajo. Zakaj pa bi nekdo verjel, da ti ljudje, ne vem, pušča človeške iztrebke, ko so, veselje vščijajo, kjerkoli lahko, ne da bi se vprašal, recimo, a so imeli sploh kakšno drugo možnost, imeti to, bi to omogočilo to početi v vicijo, klinično, in drugom. Spravi, mislim, da ljudje so najslabše pričakovali od teh ljudi, in vsaka dezinformacija, teh je bilo ogromno, je
ne oslabi prepričanja, včasih ga celo utrdi, naknadni demanti. In se strinjam, veliko škode je tu naredil internet. Mislim, da to, kar je Sandra omenjala, eno je res odgovornost poklicnih novinarjev. In mislim, da so ti predvsem malomarno površno opravljali svoje delo. In lahko marsikaj očitamo. Treba je tudi upoštevati, da obstaja zdaj ta neformalni medij, kjer je vsak ustvarjalec vsebin, kjer lahko kdorkoli lansira katerokoli informacijo ali dezinformacijo, in da se zaradi tega tudi okrepilo nezaupanje v etablirane medije. Če pogledate malo po socialnih omrežjih, ljudje, ki širijo dezinformacije, in ki verjamejo vsaki še tako očitno za vse privlečeni novici, izmišljeni dogodkom in temu vsemu, te ljudi karakterizira izrazito nezaupanje v etablirane medije. Oni verjamejo, da mediji prikrivajo, zavestno, načrtno prikrivajo to grdo resnico. Po njihovem mnenju je resnica o teh ljudeh še veliko hujša. Ampak mi ne zvemo, zaradi tega, ker nam načrtno prikrivajo. Tako da, mislim, da ne vem, se bojim, da tudi to, kar, če bi imeli tudi idealne medije, časopise, televizijsko hišo, radijske postaje in tako dalje, se bojim, da je to nezaupanje že tako izrazito, da bi lahko samo na robovih še popravljali to škodo. Tako da, kar se tega tiče, sem tudi sam čisto izgubljen. Mislim, da smo vsi rasisti. Ne samo v tistem smislu implicitne, tisti implicit bias, ki ga socialni psihologi recimo odkrivajo, da tudi če pogledaš po svoji glavi, po vseh predalih ne najdeš nobenih rasističnih prepričanj in predsodkov, ampak veliko ljudi ima izrazito rasistično miselno strukturo in pričakovanja. Mislim, da če nič drugega je begunska kriza to razkrila v nas. Hvala, je enkrat rekla, da je rasizem temeljno zanikanje enakosti. In sicer tista vrsta zanikanja enakosti, ki pravzaprav omogoča, da druge tretiramo kot manj vredne zaradi tega, da bi nekaj drugega dosegli. Skratka, s tem izhodiščem dajem žogico naprej Sandri, pa sem namenoma to povedala prej zaradi tega, da malo premaknem iz to debato o rasizmu, iz te neke predstave o tem, da je to neka ideologija, ker nam nekdo iz lijašo volije v glavo in potem smo pa mi, mediji so nam to na nek način ta okvir zadali, zdaj pa mi medijem verjamemo, mi smo za to rasisti. To si zelo dobro povedala, kaj se končno zahvaljujem, to še ti si kako bi rekla, slaba vest tega, ker ti si danes tam, kjer boli. In ne bom govorila o tako imenovanem rasizmu, ker stalno govorimo o tako imenovanih pojavih, ampak o stvarnem rasizmu. In to, kar je vlast pa menila, to je ključni problem. In dokler se s tem ne bomo soočili, vse te razprave nas ne bomo premaknili nekako. Nič, ker nikamo to temeljno dejstvo. Zdaj, ti si Primož opozorila na nekaj, kot se omenjajo države, Evropska unija, Bruselj je zgrajen s denarjem, ki je prišel iz Konga. Kongo je bila privatna kolonija nekoga drugega. To ni bila belgijska kolonija, to je bila privatna kolonija enega človeka, ki je v Kongu naredil genocid, ki mu ni primer. Ne vem, če v zgodovini sicer še možno to primeriti, ampak ni primerljivo. 5-8. In to nam najbolj brutalni, vse mogoče v literaturi, konec koncev Apokalipsa Nova je nastala po teh likih. Tako da, jaz v tem primeru vidim in spremljam ga vse povsod. Ne glede na to, je kulturja, ne vem kakšno rasizem,
sledi tisto, kar je ampak, reca. In bolj začne, preveč jih je. Žive nam delo, ne moremo jih kontrolirati, umazati, bla, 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 in gre cela veriga. Jaz mislim, da je soočanje s tem je v bistvu to, kar poskuša Evropska unija prekriti. To je tisto politika kontrole. Zdaj pa, kar si ti povedal o socialnih omrežjih, ki se strinjam s tabo, o nezaupanju v mediji, ampak tukaj imamo še ključno, imamo nezaupanje v politiko. Vi pogledate javnomnenjske raziskave, vam kaže, da ljudje ne zaupajo nikoli. Še cerkvi ne zaupajo. Najnižje, recimo državni zbor 2%, stranke zaupajo 2%, cerkva 6%, sindikati 5%. Nič. In se potem vprašaš, komu pa zaupajo. In jaz se bojim, da taka situacija je fantastičen teren, na katerega prihajajo ljudje z brčicami, neko Tito, če ne prihajajo oživlji. In dokler se tega ne priznam, da živimo v trenutku, ko je treba stvari prvič imenovati s pravim imenom in drugič imeti jasno stališče, ne pa se izogibati sprejemanju odgovornosti. Jaz se bojim, da bojo tisti, ki so zdaj trenutno anonimni, postali zelo, tako kot nevidna roka trga, bojo postali zelo vidni. In se bojo pojavili kot tisti, ki bojo razvojili našo politično odgovornost. Tako da bi jaz zelo rada, da ti to elaboriraš ob določeni uri moramo pričati. In to bom še dala Maji besedo. Jaz sem zdaj razmišljala, oziroma mi je padlo na pamet, ko sem poslušala druge. Ko se v bistvu rasizem kaže že skozi to, komu mi rečemo migranti in kdo je expat. Jaz imam blazne probleme vsakeč, ko sem v Rwandi in ne vem, se po takih ali drugačnih področnosti srečam s temi expati, ki tam živijo. In je potem namerno... Pojasnim to, ker moja večina ljudi ne ve, kaj je to ekspert. Moja pa ve. Ja. Jaz mislim, da ne, ker bi razloži, kaj je ekspert. Ker to ni vsak dan intervjeni. Zdaj, če govorimo o Rwandi, se pravi vsak, ne vem, Američan, Evropejec, ki se je preselil tja ali zaradi službe ali iz kakšnih drugih razlogov, ni tretiran kot migrant, ampak je expat, ne? In je to nekaj dosti bolj fancy. Visoko. Kako bi se to prevedel? Bivši patriot, ne? Ni, v bistvu to reflektira to afriško delitev, kjer so ljudje imeli dvojne državljanstva, ne znotraj kolonialne strukture. Skratka, te dvojni državljani so ti eksperti, so neznansko visoko, ne? In oni so popolnoma izvzeti pravzaprav iz normalne socialne strukture, ne? In tudi pravne na nek način, ne? Privilegirani. Ali pa recimo, ko Slovenci so pa izseljenci, ne? Tisti, ki recimo živijo. Skratka, vedno iščemo neke druge besede za tiste skupine ljudi, ki jim nočemo reči migranti. Oziroma do katerih naj ne bi... To je sporočilo nam in vam vsem. Tisti, ki je ekspert in tisti, ki je izseljenec, prosimo, proti njemu ne prakticirajte rasizma, ker on se nahaja na isti ravni z vami. Sicer na drugem ozorju? Ja, proti vsem ostalim pa lahko, to so besedni kodi, ne? Zdaj pa vidim tam, da še en glas bil, ne? Ne bomo študenti politologije ostali brez besede. Tonči je postavil retorično vprašanje, na katerega ni bilo treba odgovoriti. Se mi zdi, da je bilo tako. Vseh 5 se vas je dotaknilo rasizmu. Moje vprašanje je, zakaj Sirijci in ostali begunci prihajajo v Evropo, če smo mi taki rasisti? Še enkrat, če lahko mogoče, zakaj prihajajo k nam v Evropo, če smo tako rasistični? Ni logičen stavek. Tako da ne, Sirijci prihajajo k nam. Ne, bo stavek bi se moral glasiti, zakaj prihajajo v Evropo ne če, ampak kljub temu, da smo. Zakaj prihajajo če, imam druge implikacije kot stavek, ki trdi, zakaj prihajajo če, da smo. Ali misliš če? Če, jaz mislim, da vseeno, če ljudje prihajajo k nam v
v skrajni stiski prihajajo k nam. Zakaj ne gremo v Ameriko? Amerika bi mogoče... Če Američani niso rasisti, če Rusi niso rasisti. Ok, vprašanje skratka vsem, ker bomo prosim na kratko. Ne, jaz samo na to, da se strinjam, torej, da tista država, ki daleč najbolj odgovorna za vso katastrofo ZDA in sedaj prejela 70,000 beguncev, recimo. In to država, ki ima 320 milijonov ljudi, Libanon, ki ima 4 milijone, ki je sprejel 1,5 milijona. Skratka, izrazite neproporcij. In še John Kerry pravi, kako ZDA intenzivno sprejemajo zdaj begunce. Tako da, torej, to bi najprej razjasnil. Drugač pa torej že to, kar je rekla Sandra, da ne more praviti, Evropa je seveda tukaj blizu. In pa moja teza je celo, da ti ljudje na nek način čutijo, da so zahodne države, ne čutijo, ampak vejo, da so zahodne države razdajali njihove domovine. In morda je prisotna neka želja, zdaj, če ste nam razdajali domovine, bi pa morda bilo dobro, da vsaj do neke mere oblažite naše stiske. Ampak treba je še enkrat poudariti, da ogromna večina teh beguncov je najprej odšla v Turčijo, Libanon in Jordanijo. In bi tam morda ostala dlje časa, vse do pred kratkim niso imeli možnosti delati, niso imeli niti možnosti delati, živeli so v okolnih kolibah, vojna v Siriji se ne ustavlja, torej so rekli, zdaj pa tle ne bo več, torej ni najbolj smiselno, da še naprej ostavimo tukaj. Tako da je stiska gnala naprej, pa še nekaj veliko, kar da je pa bilo rekel, zakaj ko arabske države ne spremljajo. Saudska Arabija je sprejela 100,000 beguncev. To je treba poudariti, po drugi strani pa še nekaj obstaja razlika med Saudsko Arabijo in pa Nemčijo. Saudska Arabija ima izrazito mlado prebivalstvo. Evropa ima staro prebivalstvo torej, in na nek način potrebuje mlado populacijo. Saudska Arabija pa, ker ima toliko mladih diplomirancev, ki diplomirajo na njenih univerzah, že tuje te ekonomske delavce že počasi ven deportira, tako da hoče mesto za svoje diplomirance ustvariti. Medtem ko Katar pa manjše zalivske države imajo pa drug problem, da že zdaj imajo Katar ima torej rezidentov 1,700,000, od tega je zgolj 250,000 državljanov Katarja. Vsi ostali so tujci in se boji, da če bi še sirske begunce sprejel, da potem bi se pa ta tehnica nagnila še toliko bolj na stran tujcev in pravi, potem pa počasno že izgubimo svoje domovine. Tako da tudi treba je razbijati to, češ, zakaj pa oni nočejo sprejemati svojih muslimanov. Ok, sem da zakaj. Jaz vam zelo rad, Zakaj bi živel v Evropi? če smo taki, kljub temu, Ne sem vprašala, kako povedala, gledajte, pozdajte na konc, ker imaš odgovor na to vprašanje. Sploh je en razlog. Kot rečeno, blizu je, zdaj se odprla ta pot, ki je od vseh do sedaj najmanj tvegana. Veliko jih ima že tukaj sorodnike, v Nemčiji in na drugih državah, kamor so prišli pred meseci, pred leti. Pa najbrž marsikdo ne ve, da smo res osam. Spomno enkrat dodati pristopamo, kar je se Sandra rekla. Ampak mogoče, rasizem je prisoten tudi drugod, ne? Se mi zdaj, da smo rasisti v Evropi, v drugih državah pa tega ni. Se tudi, če recimo med samimi begunci, med različnimi skupinami je bilo opaziti pač razne opaske. Pa so Sirijci rekli, zakaj pa so Afganistanci leni, ko nočejo čistiti za sabo, zakaj pa so Iranci, da ne popuščajo smeti. Skratka, sej, to se mi zdi, da je nekaj, kar je prisotno povsod. Ne vem, zakaj bi to kadarkoli lahko bil razlog, da nekdo zaradi tega v Evropu recimo ne bi šel, če mu to pomeni neko upanje in neko željo po varnosti. Tako jaz sam ti boš povedal, da svoje vici, jaz moram angliščini, da bi se to razumeli, pa ko mi je povedal moji zelo dobro prijatelji. Ljudje imajo zelo tak čuden smisel za humor. In vic gre takole, pride izraelski turist na Hitro in ga ustavi immigration officer in dopisuje podatke.
in reče occupation, na kar on odgovori, no, just visit. Ona ima po drugi lidski pomoč. Ja, moje mnenje bom prej povedala je namreč, da rasizem sam na sebi ni problem. Ne? Rasizem je problem takrat, kadar preide v dejanja in v politiko, oziroma kadar več nimamo pravnih okvirov, ki rasizem regulirajo. Rasizma mislim, da nikdar ne bomo spremenili. Skratka, gre za to, da je rasizem pač treba brzdati. In dokler obstaja pravna država, ki ga brzda, je vseeno, si ti rasist, ali ne, ali me sovražiš, ali ne, ali me sovražiš, kakor hočeš, dokler to ne načenja mojih pravic ni problem. Ko pa to načenja moje pravice, pa je problem. Zdaj pa vic, ki so ga eni, ko sem ga jaz povedala, so me vsi napadi, da kako lahko te situacije širim rasistične vice, ker meni bilo vic všeč. In jaz sem ga pol v eni publikaciji, ki vam jo zdaj reklamiram, ki je naslov Razor Wired in je Mirovni inštitut izdal ravno kar od spričo te situacije z eufemizem, begunsko krizo. No in v tej publikaciji sem razdelala ta vic na koncu svojega teksta, vic se pa glasi takole. Star vic jugoslovanski, mujo umre in pride do svetega Petra. Pa ga sveti Petr gleda, pravi, ajno je nesrečo jedna, gdje ćeš sada, poraj in jo opakal. A mujo kaže, a može li Njemačka? Zdaj, ne so rekli moje kolegice, ki se bojimo, kako šipiš rasistične vice, so rekli, to ni rasistični vic. To je vic, ki govori o zavesti mujo, da je Nemčija pravna država, ki ima strašno zgodovino, kjer je Hitler divjal in mujo ve, da je boljše kot iti v raj ali pekel, boljše kot iti v raj, iti v Nemčijo, kjer obstaja pravna država, kjer bodo stvari regulirani, kjer v perspektivi bo lahko dobil neko varstvo države, pravice in tako naprej. Skratka, gre za točno to zavest. In pač moja teza je ta, da ljudje hočejo iti v Nemčijo. Mislim, ne gre za to, kar se širi kot neresnica in kot rasistična laž, seveda. Da hočejo iti v Nemčijo zaradi tega, ker tam je pač najboljša socialna država, ker bi radi profitirani in tako naprej. Ne, zato, ker se točno rekajo, da ko bodo prišli v to državo, bodo tretirani kot stalni prebivalci, če bodo dobili bivališče, ali pa kot državljani. In se nihče ne bo neposredno dotikal tega, ali so mujoti, ali so hasani, ali so memkami. To je tisto, kar je ključno. Tako da, ko bi jaz rekla, oni prihajajo kljub rasizmu, dokler so tu pravne države, ne vemo pa koliko časa, mislim, ta pravna država je ravno zdaj začela zniževati standarde na osnovi tega, da smo mi vsi skočili po konci zaradi terorizma, zaradi beguncev, zaradi menda ekonomskih migracij, pa smo mislili, kako nas vse to ogroža. Jaz bom povedala za konc sam še en podatek. Ravno Maja mi ga je zadnji sporočila, ker sem ga hotela na televiziji povedala, pa ga nisem mogla. Pa vam bom zdaj rekla, ali se vi vznemirjate zaradi tega, da v Evropski uniji vsak dan umre, ne zaradi terorizma, ampak zaradi nasilja v družini 7 žensk. Pomnožite to s 365, pa boste dobili število žrtev. Kolikokrat ste bili na okroglih mizah ali pa poslušali po televiziji problematizacijo tega stanja? Jaz mislim, da skoraj nobenkrat ali pa zelo redko in da se vlade s tem ne ukvarjajo posebej. Se pa ukvarjajo zelo intenzivno z vprašanjem mednarodnega terorizma. Sam toliko. Hvala. Ura je točno 9. Mislim, da lahko zaključimo. Zahvaljujem se vam za prisotnost mojim sogovorkama, mojima sogovorcema in sogovorkama se zahvaljujem za izčrpnost in za debato. Tako da upam, da se še zdaj vidimo na vse dobro.